Pozdravljeni, z vami sem Minka Gantar in danes naključno sporočilo iz knjige Ko ima življenje žur, ki se je odprla zlata rozga, zelišča. No, bomo pa danes o zeliščih govorili. Zadnjič je ena gospa vprašala, kje dobi lakoto. Lakota zdaj leži poganja, ampak še ne cveti. Ko bo, vam jo bom pokazala, tako da spremljajte videe. Tako da v glavnem je že tokle velika. Ampak dejstvo je, da mora tudi rman cveteti, tako da ni še čas, da delamo to olje, ki deluje na lepo kožo. Ko bo čas, dejstvo je, da rman mora cveteti in tudi lakota cveteti. Tako da v glavnem te dve zelišči, ko cvetita, jih naberemo, potem pa damo v kozarec, prelijemo z olivnim oljem, pa čim boljše olje uporabljamo. Potem pa damo za 3 tedne na sonce, precedimo in to je odlično mazilo, lahko za suhe pete, suho kožo, luskavico, še boljš pa za odstranjevanje ličil in krasno je za, dejansko za pomlajevanje. Lakota in rman skupaj imata lastnost, da odpravljata strupe iz telesa. In očitno, ko sta namočena ni te dve zelišči v olje, se izlušči nekaj ven, kar deluje potem na lepo kožo. No in v bistvu tukaj se mi prav odprl pri regratu. Zdaj o regratu danes ne bom več govorila, ampak dejstvo je, da rman, o tem sem pa že začela govoriti, ker prav rman je pa tisto zelišče, za katerega pravi, poglejte, župnik Knajp, ženske bi si prihranile veliko bolezni, če bi od časa do časa segle po rmanu. In sploh za sedeče kopeli, za ženske, ki imajo vnetja, ki imajo beli tok, ki imajo mogoče glivično vnetje, prav rman je tisto zelišče, ki pomaga pri sedečih kopelih. Drugo zelišče, oziroma ni niti zelišče, ampak je to hrastovo lubje, dobite v lekarni, ravno tako primerno za sedeče kopeli. V glavnem to se skuha po navodilih in v glavnem potem precedite čaj in se usedete potem, zdaj ne si mislite v kozico, date v banjo in se usedete v banjo ali v škaf. V glavnem ste 20 minut v tem notar, da se pač sluznica se more zakrpati. No in zdaj smo ravno pri rmanu, rman je pa po drugi strani metla za jetra. In zdaj v pomladanskem času je pomembno, da počistimo jetra. Kje se pozna, da imate težave z jetri? Poglejte, kdor ima tukaj suho kožo, tale del, tale delček kaže na jetra. Tudi mislim, da tle gor sta dva delčka, ki kažeta na jetra. V glavnem, kdor ima suho kožo, vse to kaže na slabše delovanje jeter, kdor ima obnohnico vneto ali spokano, spet slabše delovanje jeter. In v tem primeru pametno uporabljati čaj iz rmana sploh zvečer. Naslednja zadeva, kar je pametno, da začnete uporabljati, zdaj dan hitro tukaj le rman, se uporablja skupaj s korda benedikto prav za vnetje sluznice in spet za jetra. No, potem naprej se je pokazala kopriva. Kopriva ima pa ogromno silicija in zdaj le je mlade koprive lahko naberete, tako da lahko naredite špinačo. Vam nekaj zaupam. Recept za najboljšo špinačo, kar je možno. Lahko uporabljate pač špinačo kot špinačo, lahko uporabljate seveda zmrznjeno špinačo, lahko uporabljate čemaž ali uporabljate koprive. V majhni količini vode jo mečkeno usolite in notri pač skuhate eno od teh zelišč. Potem pa vzamete eno žlico kisle smetane, 2 žlici grškega jogurta in date te pokuhane koprive noter in zmiksate. In niti ne pogrevate več. Vam povem, to je najboljša kremna špinača, kar jo boste kdajkoli jedali. Odlično se poda, recimo, hlososu, res odlično. Tako da probajte to in sploh zdaj špinača, a ne, sploh koprive rastejo. Dajte pripraviti na ta način, boste videli. No, zdaj pa eno zelišče, ki se pa tukaj pokazalo, zlata rozga. Zlata rozga, lejte, vam jo pokažem, zdaj še ne cveti. Začela bo cveteti julija in avgusta. Na obrobnih pašnikih, v bistvu ob gozdu raste
In dejstvo je, da zlata rozga, ameriška zlata rozga, je pa tista velika rumena roža, ki raste ob avtocestah. Veste, katera, ne da? Zlata rozga je pa fina čistilka za notranje organe. In tisti, ki imate težave z nadledvičnima žlezama, no kaj je dan z mojim jezikom, v glavnem, nadledvični žlezi sta direktno povezani z stresnim hormonom. Kako veste, da imate stresni hormon preobremenjen? Tisti, ki imate podočnjake, direktno kaže na to, da imate obremenjena ledvica in nadledvični žlezi. Začnite piti čaj iz zlate rozge in boste videli, kako se bo enostavno koža tudi obnovila. Druga stvar pa, zlato rozgo lahko uporabljajo moški, ki imajo težave s prostato, zaradi tega, ker skupaj recimo vrbovec in zlata rozga, pa recimo kopriva pa breza, preslica, pomagajo pri tem, da se stanje s prostato uredi. Naslednja stvar, zlata rozga je ključno zelišče, ki pomaga pri dobrem delovanju ščitnice in ki pomaga prav pri ljudeh, ki imajo, ščitnica deluje na limfo. Limfa, če jo preobremenjena, imate pa celulit. Tako da v bistvu je to eno tako zelišče, ki zdaj le pomaga proti celulitu. No zdaj pa, če grem eno stran prej, pa imamo pa tukaj timijan in materina dušica. To sta pa dve zelišči, ki sta v sorodu in delujeta na pljuča in proti depresiji. Recimo tisti, ki imate konstanten kašelj, sploh mogoče zaradi korone, priporočam, da čim večkrat tudi inhalirate materino dušico, lahko si najdete tudi mazilo iz timijana in se mažete po zadnji strani, tukaj v glavnem zadaj na hrbtu, na zadnji srčni čakri. Druga zadeva pa, najdite si v lekarni sirup iz timijana in ga pijete in dejansko je to čudežno zdravilo, zdravilo tega ne smemo uporabljati, čudežna rastlina, ki deluje na boljše delovanje pljuč. V glavnem, dejstvo je, da timijan deluje tudi na obnovo sluznice, ne samo pljuč, ampak dejansko po celem telesu, od sinusov do požiralnika, želodca, črevesne sluznice. Dejansko timijan se kuha vedno in takrat, ko so težave z želodcem in s črevesjem. In zanimivo, tukaj lejte na strani 151 iz knjige, ko ima življenje žur. Zanimivo je, da je francoski kralj Karel Veliki, ki je živel več kot 1000 let nazaj, v kraljevih odlokih dal na spisek rastlin, ki naj bi jih imel vsak na svojem vrtu, tudi materino dušico in timijan. To so v bistvu prav ključni zelišči, ki delujeta na to, da se uredi naše težave s sluznico. No potem pa šentjanževka, ravno tako še ne cveti, cvetela bo tam okrog svetega Janeza Zel in cveti, se pravi 24. junija, to je na dan svetega Janeza Krstnika. Dejstvo je, da so naši predniki slavili kresno noč. To je bil v bistvu tista najbolj pomembna noč, ko so škrati, pa vile, pa deve pokukale ven in takrat so se kurili kresovi. In dejstvo je, da šentjanževka ima takrat dejansko največjo moč. Dejstvo pa je, da šentjanževka, če jo boste takrat nabrali, namočite jo potem v olje za 3 tedne in imate krasno, krasno olje za porjavitev. Lejte, odkar jaz uporabljam šentjanževko za mazanje in vem, da ste mogoče nekje slišali, da šentjanževka ne smemo uporabljati za sončenje, to je bla bla, to je brez veze, to se je nekdo spomnil zato, da tega ne boste delali, zato, da boste več krem porabljali tiste, ki škodujejo koži, ne? Ampak odkar jaz uporabljam kremo za porjavitev, dejstvo je, da nimam ene lise na koži. Prej se mi stalno dogaja od krem za sončenje, da sem imela takole te pigmentne madeže, da če sem bila več na soncu, sem imela kar tako čez lica, pa na čelu. Odkar uporabljam šentjanževko za porjavitev in to tisto mazilo, kar sem rekla mazilo, olje iz lakote pa iz rmana, je krasno proti lisam na koži. V glavnem, za 3 tedne to postavite na sonce in bo nastalo krasno olje za vašo kožo. Zdaj, če boste
če nas bojo kaj odprli, pa če bomo uspeli iti na, na kakšno, manj na Primorsko, vam priporočam, dejte si ob morju nabrati, sploh na Hrvaškem, na kakšnem otoku, raste smilj. Smilj je pa zelišče, ki je, ki tudi takrat, ko ga posušimo, ohranja cvet. In dejstvo je, da deluje direktno na to, da ohranja našo kožo in vemo, da izdelki iz smilja so odlični za lepo kožo. Delujejo v bistvu, spodbujajo naraven kolagen. In če si ravno tako naredite, smilj namočite v olivno olje, dobite svoje domače olje za pomlajevanje vaše kože. No, potem pa naprej. V glavnem, če razumemo, tukaj v glavnem naučite se prepoznavati 9 rož, nič več. In teh 9 rož, zanimivo, ta prva pa tavžent roža, no prav tavžent roža, to težko najdemo tukaj pri nas, kar ne raste na vsakem koncu, ampak vseeno, lejte, videla sem jo pa seveda na hrvaških otokih. Lansko leto, ne predlansko leto, ko smo bili konec junija na Dugem otoku, smo nabrali tako tavžent rožo, kot smilj, kot šentjažo, kot da mogoče, če boste kaj šli na morje, pa pomislite na to, da mogoče kakšno zelišče naberete in ga potem takoj shranite v olivno olje, da minimalno zgubi. V glavnem, dejstvo je, da tavžent roža je odlična za žolč, in to je iz knjige, zdravilna knjiga iz leta 1914. Če te boli križ, maži se z oljem, ki ga napraviš na ta način, da skuhaš tavžent rože na vinu in laškem olju, se pravi, to je olivnem olju, ter v njem namočeš obkladek, ter si ga daš na križ. Sok iz tavžent rože stisnen, z medom pomešan, sceli vsako rano. Tako da v glavnem, tavžent roža dejansko težje jo je dobiti, ampak v vsakem primeru da se jo pa še vedno dobiti. Mogoče jo pa dobite tudi v lekarni in lahko pripravite svoje obkladke, svoje zvarke. In dejstvo je, da ja, jaz sem prepričana, da Bog je vedel, kako more zapakirati zelišča, ki pomagajo pri tem, da se bomo dobro počutili. Ker dejstvo je, da v zeliščih je moč, imajo esenco Božjega in če se naučimo prepoznavati samo par rožic, ni treba poznati vseh, se nam bo zdravje kaj hitro povrnilo. A gremo še na kakšno sporočilo, prehod v novo dobo, da vidimo, kaj nam stvarstvo danes sporoča, glede na to, da govorimo o rožcah. No, poglejmo. Gibanje mi veča energijo. Rada se imam in se cenim. Ja, tudi če gremo po zelišča, se je treba gibati. Gibanje je tisto, ki nam veča energijo. Jaz sem danes pošteno delala. A veste, kaj sem delala danes? Preurali smo vrt, se pravi Mirko, sosed, je prefrezal vrt, jaz sem pa potem pridno vse uredila in imam pripravljene že vse gradice, tako da se veselim, da začnem saditi. In ja, to je odlična rekreacija. Gremo naprej, naslednjo sporočilo. Zaključek poti. Lejte, zaključek poti je povezan s tem, da je konec nekega obdobja in da se začenja novo. Mogoče to novo, kar je pred nami, je povezano s tem, da kaj sami naredimo. Kakšno stvar sami usadimo in kakšno stvar se sami naučimo delati. No, ravno danes zjutraj sem razmišljala, mi zdaj še vedno pridno kvačkamo in tako naprej, veste, jaz sem, rekla sem po zimi, da delam plet, ampak na koncu sem nakvačkala deko za na kavč. Jo bom pokazala v prilki. No, zdaj pa ne delam več, ko sem to zaključila, sem pa začela delati majčko. No in ta mala hčerka Anja tudi pridno kvačka in ima zdaj že cel biznis iz tega, ker je že toliko nakvačkala. V glavnem dejstvo je, da kar znaš sam narediti. No in danes zjutraj sem prav razmišljala o tem, kako so to vtisnene energije noter. Včasih, nekoč, ne, so se mame pletle, kvačkale, vezle in s tem, ko so vnašale te vzorce, ki so se prenašale iz prejšnjih rodov, so dejansko vplivale na energijo družine.
Druga stvar, kar so nekoč ženske delale, so mesile kruh in so svojo energijo tkale noter in dobesedno, ne, da je nam danes naš vsakdani kruh, dobesedno to, kar mi pojemo, to je energija, to je tisto, kar se spreminja v naše celice. In bolj kot jemo hrano, ki ni bila deležna ljubezni in pozornosti, bolj smo mrtvi. Kar pomembno je to, da kdor kuha, vnaša svojo vibracijo noter. In zdaj, še eno stvar vam moram povedati. In zdaj, ko sadimo, pomislite na to, da mogoče semena, preden jih posadite, jih za čez noč namočite v svojo slino. Zdaj pa kako to naredite? Vzamete en krožniček, parkrat pač pljunete slino na ta krožniček in date semena noter. In a veste, kaj se zgodi? Iz zemlje to seme, ker se prepoji z vašo informacijo, potegne točno tiste hranilne snovi, ki jih vaše telo potrebuje za vas, se pravi, postane hrana zdravilo za vas. To je v knjigi Anastazija, tako da v glavnem ruska puščavnica nas je, je preko knjig Anastazija, Anastaza. Jaz imam tukaj samo dve knjigi, mislim, da bo prišlo počas po natis knjige Anastazija. V glavnem dejstvo je, da v teh knjigah razlaga, kako lahko sami vzgojimo svoje zdravilo. Ker ne, narava je to, da nas pozdravi. Samo mečkan otopeli smo postali. No tako da, današnji video poln zdravja. Začnite se učiti, vrnimo se nazaj k koreninam in zavedajte se, vsaka vaša misel, sploh pa takrat, ko delate nekaj za vašo družino, se prenese naprej. In bolj kot ste vi zafrustrirani, bolj bo zafrustrirana vaša družina. In bolj kot vi pojete v sreči, bolj bo pela od sreče vaša družina. To so zakoni narave. To so zakoni vesolja in tako je. A ne? Kar daš, se potem vrne. Uživajte, imejte lep dan, ker življenje vas ima absolutno rado.